Ja, jaz sem Karla Oblak, stara sem 27 let in v prostem času se ukvarjam s triatlonom, to pomeni, da plavam, vozim kolo in tečem. Kolikrat pa treniraš triatlon, kolikrat na teden, imaš trenerja? Ja, zdaj tri leta sem v triatlonu, se pravi, kar je dokaj kratka doba, tako da mislim, da imam pred sabo še kar neki poti. Treninge so pa nekje 5-krat na teden, 6-krat, včasih 2-krat na dan. Ja, imam trenerja, ker rabiš neko strokovno vodstvo, če hočeš doseči neki malo boljši uspeh. Moj največji uspeh, mislim, da je bil to lansko leto na tekmi v Italiji, v dolgem triatlonu, kjer je bila zelo, zelo zahtevna kolesarska trasa in sem pač zmagala, to si štejem za največji uspeh. Koliko ti sicer proteini pomagajo pri prehrani, pri hitrejši regeneraciji, koliko tega tudi poješ? Ja, sem ugotovila, da je težko pojesti toliko mesa, kolikor ga tvoje telo potrebuje za obnovo mišic in za gradnjo mišic, tako da so ti praški kar pogosto pri meni na jedilniku, recimo po treningu spijem beljakovinski šejk pred spanjem, kakšne beljakovine z daljšim časom sproščanja. Povej mi še, ali jemeš še kakšne vitamine, minerale, kaj še v bistvu teh dodatkov k prehrani? Dodatno jemljem kalci, ker imamo ženske, smo sploh nagnjeno slabšim kostem in to pravijo, da z leti je vse slabše, tako da ja, kalci, magnezij zaradi krčev, to je pa to, no.